Pravite, da sem v domačem okolju tarča posmeha in da velam za nakladača. Lejte, verjeten je nekaj res na temu. Namreč v Sloveniji je tako, da v domačem okolju je tvoje delo najmanj cenjeno. Ampak veste kaj? Jaz se popolnoma nič ne sekiram, če se meni ljudje za hrbtom smejejo pa govorijo grde stvari. To pa zato, ker točno vem, da čez tebe nikoli ne govorijo tisti ljudje, ki so nad tabo, ampak vedno govorijo tisti, ki so pod tabo. Zakaj bi nekdo, ki mu super gre v življenju, se ukvarjal z enim Tomažem Gorcem? Če mu pač ni všeč, gre naprej in on ne bo zdaj tam nekaj vmen se pogovarjal. On, če gre z nekomu na pijačo, se ima 1000 bolj pametnih stvari za pogovarjati, ki pa z mano ukvarjati. Zakaj pa delajo to te ljudje? Ja, zato, ker so navoščljivi. Meni so ljudje navoščljivi, zato, ker veliko potujem, zato, ker je tole moje delo dobro sprejeto. Predvsem pa so mi navoščljivi zato, ker vidijo, da sem srečen. In ljudem videti nekoga srečnega, ker pa oni vejo, da niso srečni, to jih pa najbolj razživcira, ne. Tako da namesto, da bi rekli, se bomo kaj probali od njega naučiti, ne, oni govorijo čez mene, nakladajo in take zadeve, ne. Ampak, glejte, jaz vam nisem kriv za vašo nesrečo. Zdaj ne, boste rekli, ko pa si ti srečen. Glejte, relativno srečen sem. Res je, da nimam družine, tukaj sem zgrešil, ampak s tem sem se sprijaznil, ampak glejte, se pa fino imam v življenju. In glejte, ni bogastvo tisto merilo sreče. Poznam ljudi, ki imajo milijone in milijone, pa žal niso srečni. Meni je nekako ratalo biti srečen, sem se našel, da delam to, kar delam, rad delam in meni je super. In ne bi z nobenemu zamenjal. Ene pa to očitno moti. Dragi gledalci, dajte pa vi povedati, kaj vi vsem tem mislite. Dajte napisati v komentar, stisnite en všeček, pa v kolikor še niste na moj kanal naročeni, se naročite. Adijo.